Domačih v vratih, slej ko prej, Matt Climie, na zadnjih tekmah je branil tako. Povedati namreč. Če ste bili z nami v sredo in praznovali 90 let, odkar so postali mesto, prva priložnost že za železarje po strelu Paradi. Ob njem Robert Bina, potem pa je prišel in sicer ne kar kakršenkoli vratar, Gašper Gavrilović ima priložnost in to je vodstvo za železarje. No, Ron Ivani pa bo 1. aprila. Pem pa tudi Rok Avsenek na zadnje, pak pri Tažu, ki pa je slabo podal in to je priložno za Ruso. Mark Niro z ostrega kota, Climie je bil na mestu in potem še enkrat Matt Climie. Potem pa je van pridrvel takole Chad Pietro Niro in sedaj jo... Ogromno gneče pred jeseniškimi vrati, sodniške pišavke so se seveda že oglasile, tekma je prekinjena. Se tam tudi potem Urban Sodja, Gašper Glavič je prišel nazaj do paka, Urban Sodja pada, Urban Sodja brez prekrška. Branilci svoje ekipe med tem pa skazenske klopi Matthew Gagnon in priložnost za povišanje vodstva, strel mimo gola. Na branilskem položaju Gellert, ki pa je grdo zgrešil pak, je še bil Američan, dresu Asiaga, potem pa se je vmešal Filip Paradi, takole je ostro naletel Vando. Na tej tekmi narekovali ritem igri. Miha Brus, priložnost in obramba. Tomažič obramba kluče, potem pa še ena obramba kluče, postrel Urkala. Zavrati Fredrika Klučeja, ampak Filip Paradi je izsilil prvo izključitev na strani Asiaga na tojšnji tekmi na kazenski klopi za stopnico. 39 golov so dobili, 4 so tudi zabili, tokrat pa so ga dobili. Svetina proti Bašiču, Bašič proti Pancetu, izvrstna obramba. Prek za ostale plošice na vodi črti, ampak jeseničani so že v napadu. Tomaževič, enkrat Tomaževič, najprej na Tokirjevo reko, da se tišive igro proti Furti v sredino. Nekaj težav za Climie s pomočjo v priložnosti, ni prišel do strela, še vedno ima v posesti plošico. Podajo je proti Eriku Svetini, pa pak ni prišel do mladega jeseniškega napadalca. Zato pa sedaj pri Pancetu in... Tudi že ob večjih zaostankih so se ekipe vračale, ampak časa za Italijane bo več, to je tudi nocoj obeta. Na gostovanju Olimpije na južnem Tirčena jeseniška obramba pred vrati Climie, še en strel Fabrizio Pace je bil nercemi slovenskimi železnicami Olimpijo. David Rodman zvito je poizkušal David. Tisto ekipo, ki je med štirimi polfinalisti najnižje uvrščena po redu. Tredo je bil rojstni dan, kar se tega tiče, če lahko temu takrat Francesco Forte. Torej, koliko moči in predvsem vere imajo še aktualni Tavžal. Zavrati Blaž Tomaževič. Mirno organizirajo napad, igralca več. David Rodman lepa podaja proti Filipu. To pa je 21. gol Filipa Paradija v tej sezoni.
David je potem prepustil ploščico Tomaževiću, ki je našel Paradija in še ena izjema. V mednarodni sicer povsod potekajo v ostalih kategorijah. Končni proti Asiago, Urban Sodja in potem Erik! V 78. minuti je za zmago in vodstvo z 2:0 zabil Filip Paradi. In pa verjetno ključna tekma v petek, zopet gostovanje v Asiago in zmaga. Smo ga naredili še ta prav cajt, tako da zdaj se bomo malo spočili, pa začnemo z nule, ker nismo naredili v bistvu še čist nič. Vemo.